Lep pozdrav. Tudi letos smo vam pripravili nekaj primerov zasaditev za posode, za nagrobove. V bistvu so pa uporabni tudi za terase, balkone in pa predvrtove. V tej lebrviti, skoraj da kontrastni zaseditvi, smo uporabili necvetočo jesensko vreso s tole krasno rožnato barvo. Dobro se ujame s to močno ciklamno barvo ciklame, ki bo zdržala do prve zmrzali, ampak zadnja leta se to kaže ponavadi šele tam nekje v decembru. Za tako močno dozo barve bo skrbela tudi tale sorta Elektra, gre za hojhero ali skrivko s temi živorumenimi listi in pa rdečkastimi žilami. In dodaten podarek k tej živahnosti pa naredi še tale zimzeleni šaš, Carex Evergold, in ta krasna posoda bo zdržala pravzaprav celo zimo, le ciklama, če ste v območju, kjer so močno zmrzali, jo boste morda zamenjali za kakšno drugo cvetlico in posodo obdržali potem še spomladi naprej.